Lep pozdrav vsem skupaj, drage dame, spoštovani gospodje, kolegice, kolegi. Kot vidite, je naslov mojega prispevka Piranski zaliv, nekoč sobivanje, danes prepir. O sobivanju dveh etnij v zastavljenem primeru slovenske in hrvaške moramo v nekem okolju govoriti šele tedaj, ko se etnično samo osvestita in samo opredelita. V srednji Evropi je do tovrstnega samoopredeljevanja etnij in prebivanja narodov prišlo pred sredo 19. stoletja. V Istri so se po tradiciji stikale romansko-italijanska, slovensko-hrvaška, pridih nemške in romanska, istro-romanska ali vlaška etnična skupina. Bila pa je Istra tudi ves čas privlačna destinacija doseljevanja, bodi si iz Karnije, bodi si iz Furlanije, v času turške nevarnosti tudi iz Dalmacije in iz Hercegovine. V Avstriji, ki je Istra tedaj pripadala, je bilo 1946 izvedeno štetje prebivalstva, ki je ugotavljalo tudi pogovorni jezik prebivalcev. Organizator štetja Karl von Černik je med etnijami v Istri od slovanskih naštel 3 slovenske, 5 hrvaških, 3 srbske in čiče. Slovensko-srbo-hrvaško jezikovno mejo je opisal takole, citiram: "V Istri deli Dragonja od kraja Grič do svojega izvira bivališča slovenskih šaurinov od slovensko-srbo-hrvaškega mešanega območja, ki se na jugu razteza do krajev Buje, Završje, Oprtalj in Sovinjak, tako da se šele tam začenja ozemlje istrskih Srbov." Skratka, imamo vmes mešan pas. Ne. Tako je nas na tej strani. Rezultate Černigovega štetja je 1853. leta unesel v svoj zemljovid slovenske dežele in pokrajin Peter Kozler. Mejo je opisal 1849 v prilogi Laibacher Zeitung, kasneje, čez 5 let, pa tudi v svojem kratkem slovenskem zemljopisu. Obakrat je omenil, da meja slovenskega in hrvaškega narečja poteka po dolini Dragonje, pri čemer pa je samo v starejšem opisu upošteval Černigovo zapažanje o etnično mešanem pasu, ki je razmejeval slovensko, strnjeno slovensko od strnjenega srbo-hrvaškega območja. Kozlerjevo mejo je kasneje povzel Simon Rutar. V delu samo svoje mesto Trst in mejna grofija Istra je opisal Dragonjo kot približno mejo med Slovenci in Hrvati, na terenu pa se je prepričal, da je meja težko določljiva, ker narečji drugo v drugo prehajata. Rutarju so kasneje sledili tudi drugi zgodovinarji. Kaj pa morje? Lastniške in uporabnostne pravice nad priobalnim morjem so bile vselej povezane s prebivalci obmorskega kopnega. Kopno ob Piranskem zalivu je v beneškem obdobju pripadalo piranski podestariji in kasneje piranski občini. Zajemali sta ozemlje od Rta Ronek do sredine polotoka Savudrija. Franciscejski kataster je v 19. stoletju piranski občini pripisal katastrske občine Piran, Sveti Peter, Kaštel in Savudrijo. Tak obseg je obdržala tudi pod Italijo do druge svetovne vojne. Vidite tisti skrajni rt, čisto enako obliko ima piransko ozemlje. Dalje. Štetja po pogovornem jeziku so se v Avstriji od 1880 ponavljala vsakih 10 let do prve svetovne vojne, zadnje je bilo 1910. Območje Pirana, povedati moramo, da gre v okvirno nekje v povprečju za 14.500 prebivalcev, je izkazovalo spet povprečna kvota 83% prebivalstva z italijanskim, 14% s slovenskim in tretjino odstotka, točneje nič celih 34% s srbo-hrvaškim občevalnim jezikom.
Mešana jezika, sestava, jezikovna sestava na terenu ni povzročala nobenih sporov, ljudje so se med seboj razumeli, trudili so se, da bi se tudi lahko sporazumevali v tistem jeziku, ki so ga pač uporabljali. V pogledu razlik med Slovenci in Hrvati na istrskem podeželju zveni najbolj smiselno in prepričljivo zapažanje zgodovinarja Karla Šifrarja, kolega Darko je prej pokazal njegov zemljevid, ampak kaj je on izjavil, citiram, da je meja med Slovenci in Hrvati določena bolj zaradi rabe različnih pisnih jezikov, kot zaradi lokalne razlike v govoru. Kmetje praviloma ne poznajo razlike med slovenskim in hrvaškim. Običajno pa se kot meja jemlje črta, ki teče vzdolž Dragonje in severozahodnega dela Višavja Čičarija. Konec citata. Ob začetku druge svetovne vojne je bila Istra del Italije, ki je sodelovala na strani napadalcev. Med vojno se je v Istri na slovenski in hrvaški strani organiziral odpor proti fašizmu. Po kapitulaciji Italije septembra 1943 je slovenska stran razglasila priključitev slovenskega primorja k Sloveniji, hrvaška pa priključitev Istre k Hrvaški. Priključeni ozemlji sta se prekrivali. Vprašanje razmejitve kompetenc slovenskega in hrvaškega odporniškega gibanja sta obe strani skušali rešiti že septembra 1943 na sestanku v Pazinu, kjer so slovenski predstavniki zagovarjali razmejitev na Mirni, hrvaški pa na Dragonji. Zaradi potrebe razmejitve rekrutacijskih območij je februarja 1944 na Maliji prišlo do dogovora, ki je kot mejo slovenskih in hrvaških kompetenc določil rečni tok Dragonje od kanala Svetega Odorika, to je natančno opisano, po reki navzgor. S tem dogovorom je slovenska stran odstopila od svoje pazinske zahteve, da bi obvladovala ozemlje med Dragonjo in Mirno. V severnem delu tega območja med Dragonjo in Mirno pa je sodeč po avstrijskih štetih slovenska jezikovna skupina prevladovala nad hrvaško. Tako mejo je zagovarjal tudi znanstveni inštitut pri izvršnem odboru Osvobodilne fronte, ki ga je vodil Franc Viter. V elaboratih je posredno omenil slovensko-hrvaško mejo na Dragonji. Brez preverbe na terenu ali upoštevanja avstrijskih štetij prebivalstva, jo je zaupljivo prevzel po Rutarju in celo prezrl omembo slovensko-hrvaško etnično mešanega pasu južno od Dragonje. Niti slovensko-hrvaški vojaški dogovor, niti študije znanstvenega inštituta pa se razmejitve na morju niso dotaknili. Po osvoboditvi Primorske maja 1945 je bilo ozemlje Julijske krajine, ki je po prvi svetovni vojni pripadlo Italiji, razdeljeno na cono A pod zavezniško in cono B pod jugoslovansko vojaško upravo. Cona B je bila razdeljena na okraja Koper in Buje, med seboj razmejena po Dragonji. Zagrebški profesor Josip Proglič je oktobra 1945 organiziral anketo o narodnostni strukturi prebivalstva v Istri. Rezultati ankete so za območje južno od Dragonje v primerjavi z letom 1910 izkazali enormen skok prebivalcev hrvaške narodnosti in občuten upad števila Slovencev in Italijanov. Za katastrski občini Kaštel in Savudrija, ki sta po dogovoru na Maliji prešli v hrvaško pristojnost, je anketa izkazala 21-kraten skok števila Hrvatov, za število Slovencev petkratno, za Italijane pa dvotretjinsko zmanjšanje. Te številke vas ne smejo zavajati, to je v bistvu igra statistike, ker je bilo Hrvatov razmeroma malo, je tudi ta skok proporcionalno zato toliko krat večji. Novi. V Tržaškem zaledju in severozahodni Istri je po sklenitvi mirovne pogodbe z Italijo septembra 1947 nastalo svobodno tržaško ozemlje, razdeljeno na coni A in B. Slednja je obsegala del Istre med Debelim rtičem in Mirno in bila pod jugoslovansko vojaško upravo.
Tu je nastalo istrsko okrožje za okrajema Koper in Buje, med seboj razmejenima spet po Dragonji. Oblast v okrožju je upravljal istrski okrožni ljudski odbor, ki je tudi izdajal uradni list z oblastnimi predpisi. Lokalno prebivalstvo južno od Dragonje je bilo ponekod nezadovoljno z razmejitvijo in je tudi formalno pravno doseglo njene spremembe. Prebivalci naselja Mulini so junija 1948 prosili, da jim istrski okrožni ljudski odbor, torej istrska oblast, dovoli odcepitev od krajevnega ljudskega odbora Kastel v okraju Buje in priključitev v krajevni ljudski odbor Sičiole, kot je zapisano, v okraju Koper. In istrski okrožni ljudski odbor prošnji soglasno ugodi. Julija 1949 zasledimo med predlogi upravno teritorijalnih sprememb v Koperskem in Bujskem okraju, da se tudi del zaselka Božini s hišnima številkama 1019 in 1020 ljudski odbor Kaštel okraj Buje priključi zaselku Božini v območju krajevnega ljudskega odbora Sečovlje okraj Koper. Omenjeni lokaciji na levem bregu Dragonje sta bili torej v letu 1948 in 1949 uradno izločeni iz Bujskega in pripojeni k Koprskemu okraju. Pač pa smo stopili korak nazaj leta 1952. Takrat so bile v Sloveniji uvedene občine. Cona B se je razdelila na okraja Koper in Buje, ki sta se tudi razdelila na občine. Te v Koperskem okraju niso ohranjale katastrskih občin v celoti. Katastrska občina Piran se je razdelila med mestno občino Piran ter občini Portorož in Sečovlje. Občini Buje je pripadel del nekoč piranske katastrske občine Kaštel, občini Umak pa nekoč piranska katastrska občina Savudrija in drugi del katastrske občine Kaštel. Uradni list svobodnega tržaškega ozemlja je v odloku o delitvi navaja med naselji v občini Sečovlje samo Mline, Božin in Škudelin pa pripisuje Bujam. Delitev je očitno prezrla uradna odloka izpred nekaj let iz 1948 in 1949. Leta 1954 so svobodno tržaško ozemlje ukinili, njegov teritorij pa so razdelili med Italijo in Jugoslavijo. Cona B je na severu nekoliko razširjena, prešla pod suverenost Jugoslavije, znotraj nje pa je Koperski okraj pripadal Sloveniji, Bujski pa Hrvaški. Krajevni leksikon Ljudske republike Slovenije iz istega leta postavlja mejo na zemljevidu južno od Dragonje. Med naselji, ki so sestavljala občino Sečovlje, pa omenja tako Mline kot Božin. Podlago opisa okraja Koper opisuje takole, citiram, upravna razdelitev, kakor je veljala v začetku oktobra 1954, je povzeta v tem leksikonu, ta odlok tudi izvaja kategorizacijo naseljenih krajev na naselja in sestavne dele naselij s tem, da naselja našteva v svojem besedilu. Ta razdelitev je navedena tudi v leksikonu. Glede sestavnih delov naselij so vzeti podatki, dobljeni s popisom prebivalstva za ureditev preskrbe, ki je bil 15. decembra 1948. Ta popis sicer nima značaja ljudskega štetja, vendar so bili tedaj tudi o naselitvi, številu in sestavi prebivalstva dobljeni temeljni rezultati, ki omogočajo navedbo podatkov tako o naseljenih krajih kot o prebivalstvu samem. Konec citata. Meja na morju je vsta čas ostajala nedoločena, vendar pa je morje našlo svoje mesto v zakonodaji. Ta se je sprejemala od zgoraj na vzdol. Zakonom na državni ravni so sledile republike s svojimi zakoni in potem še te na lokalni ravni občine. Pri ribolovni zakonodaji glede Piranskega zaliva opažamo odstopanja med republiško in občinsko zakonodajo. Slovenija in Hrvaška sta do razpada druge Jugoslavije glede območij gospodarskega ribolova z mrežami na odprtem morju spoštovali stanje izpred druge svetovne vojne in sta zajemali
Vsaka je in sta upoštevali mejo na Savudriji. Hrvaška je pri svojem ribolovu zajemala le območje do Savudrijskega rta, Slovenija pa je morje od Debelega rtiča do Savudrije štela kot svoj ribolovni akvatorij. Obe republiki sta kot objekta svojih območij upoštevali mejo reko Dragonjo in Sečoveljski ribolovni rezervat v notranjosti Piranskega zaliva. Obravnavanje Piranskega zaliva na občinski ravni ni bilo stalno. Po priključitvi cone B Jugoslaviji je do 1975 nekdanji piranski del Savudrije in del katastrske občine Kaštel spadal v občino Umag. Ta je v praksi pristajala na starodavno tradicijo gospodarjanja piranske občine s Piranskim zalivom. Leta 1975 so se tri občine združile, Bujska, Novigrajska in Umaška, in Bujska občina zastavi gospodarjanje z morjem povsem na novo. Vse odloke, ki jih poslej Bujska občina proglaša za zaliv, za vse odloke zahteva oziroma zaprosi za dovoljenje Piransko občino in obratno. Čim Piranska občina tako dovoljenje da, torej priznava solastništvo Bujske občine nad zalivom. V desetletjih po koncu druge svetovne vojne na slovenski strani ni nikdar zaspalo investiranje v območje Sečoveljskih solin, njegovo vzdrževanje, ohranjanje njegovih naravnih in kulturnih znamenitosti ter v regulacijo poplavne reke Dragonje. Vodno-gospodarska skupnost Primorje je vam vlagala sredstva in načrtovala gospodarske dejavnosti, hrvaški partneri pa so k tem podjetjem pristopali oklevaje in se sofinanciranju izogibali. Po razpadu druge Jugoslavije je dotedanja notranja meja med republikama postala meddržavna meja. Brionski dogovor je določil, da naj bi se ohranjal glede stanja na meji datum oziroma stanje na dan 25. junij 1991. To je bilo nedorečeno, tako na kopnem kot na morju. Glede stika z odprtim morjem se na slovenski strani večkrat omenja načelo pravičnosti, ki se razlaga z dejstvom, da je Slovenija v drugi Jugoslaviji tak stik imela. V smislu pravičnosti pa je mnogo težji drug argument, ki sega v čas neposredno po drugi svetovni vojni. Razmejitev med Jugoslavijo in Italijo je bila tedaj upravljena po načelu, da je potrebno vzpostaviti številčno ravnotežje med Italijani, ki jih je meja pustila na jugoslovanski strani, in Jugoslovani, ki so ostali v Italiji. Posledično je na zahodu slovenskega ozemlja v kvoti Jugoslovanov, ki so ostali zunaj matice, meja pripojila Italiji 125 tisoč Slovencev, medtem ko je Hrvaška brez omembe vrednih izgub svojega življa pridobila del Istre in Dalmacije z okrog 140 tisoč Italijani. Gordijski vozel, ki že skoraj dve desetletji bremeni odnose med državama, torej nima le pravne, ampak ima tudi moralno vsebino. Na politiki in diplomaciji, ne na nas znanstvenikih, je, da ga presekata obeh držav, diplomacija in politika, če želimo, da je naš sosed mejak in ne vrag. Za obe strani pa velja, soseda si ne moremo izbirati. Zato se moramo potruditi, da z njim ob poravnanih računih zaživimo v sožitju.